To je tvoja slovenska doza interneta. Ljudje hodijo v recepcijo kampa spraševati, kaj bo z kampom. Skrbi jih za njihove pavšale in kaj bi z njihovim plačanim denarjem za pavšale. Dino jim je povedal, da zaenkrat je še vse na istem, kot je bilo, a v prihodnje kampu ne kaže dobro. Niti sami ne vejo, kako hitro ga bodo morali zapreti in če je kakršnakoli rešitev zanj. Vjerujte mi, nije nimalo laka ni za nas, a definitivno nije naša krivica. Naenkrat se v EKMP-u nazaj pojavi Mija. Mark jo je zelo vesel, saj ga je bilo že malo strah za njo, ker jo je tolikokrat klical in se ni javila. Prav tako pa ni lahko zaradi situacije s kampom. Naproste, ker se ti nisem javila. Povedala je tudi, da je odšla prositi očeta, če bi lahko kako pomagal, da kamp ostane. Dobar dan, gospod. Renata takole zalotijo, da špionira za Edijem, ker mu je tako naročil pečnik. Julija pa se žmožen pripelje na terapije. In ker sumi, da ima nekaj z Nado, je to storila ravno preko nje. Tako da sta šla na terapije ravno k njej. On je bil res prestrašen in ogorčen, ker ima razmerje z njo hihi. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.